Seveda, dizajnerski način razmišljanja, ki pa se zadnja leta vse bolj uveljavlja, ne samo pri nas, ampak mi namreč se s tem dizajnerskim načinom razmišljamo, ukvarjamo že od leta, kar smo pa začeli ta študij inženirskega oblikovanja na strojni fakulteti, od leta 96-97 prejšnjega tisočletja. Ampak ta trend zaznamo zdaj tudi pri teh zelo rekel, razvitih sredinah, to da je Stanford je leta 2007 ustanovil tako diskur izobraževanja in je rekel, ta trend se samo še širi. Se pravi, mi smo nek laboratorijski način preizkusili to metodologijo, ki da izjemno dobre rezultate in smo prepričani, da je to prava pot. Zakaj? Zato, ker kot sem rekel uvodoma, marketing in dizajn sta v koliziji interesov. In vidimo, da seveda ta marketinški način, ki ga je pač do zdaj eksploatirala, se pravi ta kapitalistična mentaliteta, da smo prišli do nekih zablod, do nekih povratnih sprek in učinkov, ki so negativni. Dizajn se nam postavlja vedno na stališče prvega uporabnika. Se pravi, dizajner, tisti, ki oblikuje, je po funkciji prvi uporabnik in on mora zadostiti svoje potrebe čim bolj verodostojno. Se pravi, ne samo verodostojno, ampak tudi, da naredi čim boljše, čim boljših materialov. In vi veste, če se ukvarjate s kakšnim hobijem, da ta hobi od vas vedno zahteva, tisto, da iščete vedno najboljše. Ne? Zato, ker delate to samo iz veselja. In se pravi, da dizajnerski princip in izhodišče temelji na tem, recimo, da ne govorim hobi, ampak na tem principu, da se postavi oblikovalec v vlogo prvega uporabnika in podvar je seveda to povezano seveda z sredstvi, materiali in tako naprej, da razvije nek izdelek, prototip, idejo, ki pa je seveda potem v spregi z marketingom, ki pa postavi to na trg, pride pa do kompromisa. Tako da je v bistvu oblikovalec vedno soočen s tem kompromisovskim položajem in seveda kompromisno rešitja na koncu konca. Redki so, ki jim uspe v tisti čist preko izvirni ideji nevrzano razviti izdelek do konca. No, skratka, ta izdelek, ne, ki ga pač skušamo postaviti na trg, med idejo in izdelkom je pa seveda ena velika preko, ena velika brezno. Ampak, da se še malo na tem uvodu ostavim, na teh sintagmah, ki sem jih omenil, vi ste, koliko ste pač to že slišali, ampak obstaja recimo teza, ne, da nič ni tako dobro, da ne bi moglo biti boljše. Ne. To je v bistvu čist takšna bazična dizajnerska kategorija, oziroma lahko rečemo kaj postulat. Se pravi, da se lahko karkoli se česa se lotimo, izboljšamo. Ampak seveda to sloni oblikovanje zvoni pač seveda na pretvarjanju in te mogoče, kar se ima reč govoril, pretvarjanju ene dimenzije. Ne? Vi veste, da se recimo ideja porodi v glavi. In v glavi imamo pravzaprav misli vse mogoče. Se pravi, da te ideje se rekel, definirajo v neki singularnosti. Temu rečemo. Vse prostorske dimenzije so sproščene. Se pravi, vse je mogoče. Jaz sem zdaj na Luni, grem dvakrat okol, skočim na sonce, ne vem, jaham konja po stropu. Skratka, vse, kar bi zdaj blekno, ne, je mogoče v mislih. Ne. Ampak te misli, ta rekel, ta možganščina, ne, ki rekel, te ideje poraja, ne, se potem pretvori v besede. In danes smo ta proces pretvarjanja teh idej, ki jih dobite, se otrnejo, prenesli na besedno ravno. Besedna ravno je linearna, enodimenzionalna. Zato recimo kot glasba in kot govor ne, in kot pisanje, vi veste, da misel po misel ali pa besedo po besedo nizate v neko poved, ne. Ampak recimo glasbe vi ne morate poslušati tega kondenzirano, ampak jih morate poslušati v času. In potem razumete, kaj je tista melodija povedala. Enako, če hočem jaz zdaj napisati recimo eno, opisati enega konja, bom uporabil en A4 format, ne, da ga bom opisal. Ampak iz tega opisa konja na A4 strani
boste vsi imeli predstavo o enem konju, ampak s tem, da bo verjetno v vsaki glavi drug kon. Ne? 100 konja, 100 ljudi, 100 konja. Če bi pa seveda tega konja poskušali realizirati in ga narisati, ne, bi mogoče že prišli en korak dalje. Ne? Se pravi, iz enodimenzijske ravni v 2D. 2D je pa seveda slika. To je, recimo, ne, druga dimenzija. In slikovno podajanje je pa seveda z današnjo tehnologijo še ne mogoče. Računalniška tehnologija je pravzaprav bazirana na slikovnem komuniciranju. Ampak seveda tudi na tem enodimenzionalnem linearnem. Ne. Se pravi, ampak računalnik nam omogoča dobesedno to komunikacijo. Vi pošljete nekaj na Japonsko, pa vam on pošlje sliki se nazaj, kak je tam vreme. Mislim, skratka, vi da lahko komunicirate v tem slikovnem smislu in slika vemo, da pove več kot 1000 besed. Ne. To je tudi ena od teh, rekel, sintagm, ki jih je treba to upoštevati. Seveda je pa treba pri tem vedeti, da je 2D raven, ta slikovna raven, to se pravi, kaj boste vi iz možganca prenesli na papir, ne? Najprej v te verbalni obliki oziroma besedni, potem boste to prenesli v slikovno, dvodimenzionalno. Jasno, da ne bo neke zmote, pomote, je ta dvodimenzionalna raven prav tako iluzija. To še ni, mislim, tist kon, ki bi ga tu gledali pa drevo, še ni kon in ni drevo, ne? Ampak samo slika tega, se pravi, samo neka sproščenost, neka, preko sproščena dvodimenzionalna raven, ki prikazuje neko drevo in nek konja. In seveda, ko mi vidimo to drevo in tega konja, ga takoj prepoznamo v hipu. Mi diagonalno preberemo in vemo, da mislim, naše oči deluje na to podlagi fotonov svetlovne hitrosti in mi tudi svetlovne hitrosti hitro lahko beremo. Ne? Medtem, ko en A4 format, vemo, da rabimo določen čas za to, da preberemo. Ampak zdaj, če se vrnem čisto na ta osnovni začetek, se pravi, pisanje vam vzame en določen čas, recimo T1. Ne? Če hočemo tega konja ali pa hišo ali pa drevo narisati, rabimo ravno tako en čas T1. Ne? Ravno podobno. Tako da bi lahko celo rekli tako, da je pisanje pa risanje, da je to nekaj identičnega. Se pravi, da mi nekaj govorimo, pripovedujemo, ne, in opisujemo. In seveda, to vsebino, ki jo tam z nekimi abstraktnimi črkami in znaki opišemo, prenesemo potem na 2D frazerizmo, z upodobitvijo. Zdaj, če bi šel še malo zgodovino, bi mogoče lahko rekel, da je zapravo tega, vi poznate hieroglife, recimo tam iz egipčanskih časov, ko so še, bi rekel, abstraktni pojmi, pa konkretni, pač neke drevesa, ne vem, živali in tako naprej, so služile za to, da se opisovalo. In to delajo tudi danes otroci v vrtcu, napišejo sonček, pa mamica, pa ne vem, napišejo te besede, znajo, ostalo pa se slikami napomnijo. Skratka, ta kombinirana pisava je pač že v zgodini obstajala, ampak zdaj, zakaj to govorim, ker je pomembno za to razumevanje. Skratka, za pisanje in branje porabimo en določen čas, za risanje z tega drevesa rabimo tudi določen čas. Za branje rabimo tu seveda ta T1, za branje slike pa rabimo T0, recimo v hipu vidimo celoto. Ne? Se pravi, da je 2D ravn ima seveda večjo kompleksnost in še samo ta sintagma govori, da slika govori več kot 1000 besed, pove več kot 1000 besed, če govori o neki kompleksnosti same po sebi. Ampak zgodba se to ne konča, gre še naprej v 3D. Ne? Zdaj, tu bomo pa rekli, da bo neki preko predmet nastal. 3D razsežnost je pa seveda ravno tako sestavljena iz, lahko rečemo, 1000 slik. Ne? In to tehnologija in to, ta inovacija in ta ideja je pravzaprav dobesedno udejanjena v današnjem času in ta omogoča pravzaprav, da se na nek način, na način neznosne lahkosti ustvarjanja, dan danes lahko udejanjajo tudi taki predmeti, ki boste tu videli polno nekih poskusov, ki se jih delajo študentje, tudi na meni, res mi se zanima, pač svojo masko dam do to, da ne rabim razlaga, da to nekdo drug naredil, ampak da smo res mi to naredili. Ne? To je najbolj živ dokaz, da me noter pač moj potret, ker smo uporabili tudi tehnologijo 3D skeniranja.
In to pa se danes, v, rekel, pred pauzo bomo šli še malce pogledati te tehnologije, samo to, da vam pokažem, opišem na liso mesta. Hkrati pa vas bi tudi mogoče povabil, ker hodite na tej relaciji, v tej bližini se ravno kar odprla danes, pa seveda jutri bo povratno razstave, del, ki so gledala na Freeform Challenge Design, to je bil en razpis v okviru IKAD konference, ki se ravno tako zdaj v tem času odvija v areni, v Mariboru, pa jutri bo to na, na rektoratu, bo je predavanja, pač to je mednarodna konferenca, ki govori o teh slovitih tehnologijah, se pravi nove tehnologije izdelave predmetnosti. Če bi tako zelo ponostalo, ne, pred 50 leti so se pojavili fotokopirniki, skeneri in smo lahko recimo, dokumente poskenirali, pa so nabili kopijo. Ne. To je že bil velik napredek, ker pred tem je bilo treba vse pripisovati in tako naprej. Ok, bila je fototehnika, ampak to ne, ni bila seveda uporabljena še v tem smislu, da bi tako na hitro lahko reproducirali stvari, tako kot jih danes lahko. Damo na fotokopirnik, skopiramo, pa imamo že kopijo, ne. Pa seveda ta tehnologija je zelo razvita. In zdaj na ta način, kot so nekaj pač pred recimo 40 leti, prišli ti fotokopirniki pa skeneri, ne, ki pomenijo podporo 2D tehnologiji, ne, komuniciranja, je dan danes na pohodu 3D tehnologija, se pravi skeniranje trirazsežnih predmetnosti in printanje teh trirazsežnih predmetov. Se pravi, da je to v tem komunikacijskem smislu en zelo jasen, ne, prehod iz ene v drugo raven. Seveda, kot boste pač hoče sami videli, da so pa seveda z dimenzijami povezane tudi še družbene razmere, ne, v katerih sem prej omenil, ne, da je dizajn tudi rekel, na ravni odnosov. Sicer moram reči, da, da še ne poznam fakultete, ampak so na ovem svetu, da bi recimo na ta način kot z dizajnerskim pristopom izobraževali študente v smislu urejevanja odnosov, ampak v bistvu konceptu pa to drži, ker dizajn v tem osnovnem središčem požar, tako kot ga je definiral Papanek, da je vse dizajn, bi bilo zelo pomembno seveda tudi oblikovati odnose. Potem seveda so posledice lahko drugačne. Namreč predmeti s svojo pojavnostjo, če so recimo narejeni v neki taki, rekel, visoki kulturi, so to kulturo tudi širijo. Ne? Zato so pač eni predmeti bolj kultni, drugi manj. V tem uporabniškem smislu smo mogoče dan danes zelo neobčutljivi, ker pač živimo v nekem svetu, rodimo se, vi se vsi rodite en svet, ki je že nekako, rekel, z tem materialnim danostmi opremljen in spremljate to tako danost, kot je. Ampak veste, danes pa dobite na filmih, gledate, recimo neko ameriško sceno, ima čist drugačna stanovanja, neko razkošje, velike dimenzije in tako naprej. In to, seveda, ta izkušnja teh drugih prostorov zelo pomembna. In seveda danes, ko se lahko gremo v turizem, ne, pa gremo v druge dežele, vidimo skozi to izkustvo, da so seveda v vsakem okolju tudi potem razvite neke specifike do teh predmetnosti in odnos do teh predmetnosti. Sigurno, če greste v neko vaško, ne, okolje, pa doživite recimo neko staro zgradbo, hišo, kjer so pač ta časki ljudje vse to sami delali, pa so se te hiše vse podobne, pa imajo neke lonce, to je lahko čarljivo, ne, to je recimo neka dediščina, ki se recimo razvija tisočletja in če pogledamo, kakšne te domove hiše, ne, daleč preteklost vidimo, da ni velike razlike, ne, da se človek tu zelo počasno razvija. Medtem ko pa zdaj v zadnjih desetletjih, lahko rečem, je pa to ta razvoj, sploh če pogledamo, verjetno mimo glede že spremljate, kakšne arhitekturne dosežke, kakšne stavbe že delajo, grejo v nebo, ne, hočejo prideti že iz Lune, ker mislim, zdaj so že tam nekje 700 metrov visoke, do, do 1000 metrov računajo, da bo naredili te nebotičnike. Ne. To so pa že tudi posegi, mislim, in tehnološko zahtevni projekti, ki o nečem govorijo, mogoče celo, da, da je to
nek da gre za neke zgrešene naložbe. Namreč tu bo seveda moralo družba se mogoče kakšen korak umakniti nazaj, ampak zdaj bo, rekel, če bi naredil neko primerjavo, zdaj, ko sem vam razložil to, rekel, razvojno pomen posameznih dimenzij za razvoj tudi družbe, zdaj, recimo, smo na tem, da se ta trirazsežna tehnologija razvije, medtem, ko se še dvorazsežna še vedno tudi razvija, da tako rečem, da še ni, rekel, popolnoma razvita, kot vidim, da je še možnost, ne? Ampak to pomeni tudi v družbenem smislu neke konsekvence. Namreč, zdaj bom naredil eno analogijo. Vsi poznate sigurno iz zgodovine, rekel, iz grško-rimskih časov, da je ta čas, ne, veljal za neko, rekel, kvaliteto v smislu tehnologije, ne, tega materialnega, ne, zna se zgraditi krasne templje, spomenike in tako naprej. Tehnologija je bila izjemno razvita in recimo časo nič, so znali narediti, to je, se pravi, pred 20 in toliko leti, so znali narediti recimo hiperrealistične portrete, pa Laokontova skupina, pa tak Discobolos, pa to ste sigurno že o tem slišali in videli in tako naprej. Celo veste, da so Grki oziroma pač olimpijske igre, da so na mesto, da bi se bojevali med sabo v tistih grških državicah, so to prenesli na to bojno logiko, so prenesli potem na športno polje, ne? In so pet disciplin, pravzaprav tiste, ki so veljale v boju, ne? Bek, metanje kopja, kamna, pa preskakovanje v mir, tako naprej, pa rokoborba, ne? To so dve prve discipline. Se pravi, ta duh tistega časa in ta razvoj tiste tehnologije, če bi trajal še dalje, bi mogoče mi bistveno prej leteli z avioni, ne? Ampak kaj se dogaja? Zakaj se je zgodilo potem nek kolaps take razvite civilizacije, kot je bila grško-rimska? Se pravi, ko so prišli oni do z visokega razvoja te tri razsežnosti, ne? Ko so znali narediti Laokontovo skupino, ki še danes problem, kako to narediti za večino, verjetno, ki parijo. Ni to tako, rekel, nedolžen projekt, ne? Ko so znali marsikaj narediti, je seveda v tem opazovanju te tehnologije in vseh teh zmogljivosti človek moče zgubil pa odnos do tega, ravno do odnosov. Ne? Odnosi so pa krhali. Namreč takrat je veljalo, da so pri posamezniki zelo bogati, tako kot je danes to razmerje 1:19. To v tem političnem smislu večkrat slište, to sem tako, da se je ta preizpraditev bogatstva tako ne sorazmerno razpodelila, da tisti, ki imajo veliko, mislim, vprašanje, kaj z to logiko potem počnejo, koristnega za družbo. Ne? Oni gledajo samo za svoje koristke, kako bi to obdržali in tako naprej. Redki so tisti, ki to obrnejo v neko družbenost in družbeno koristnost. In verjetno je bilo takrat v grško-rimskih časih, to vemo, kako je bilo, ne? So se pač vdajali po tem razvratu, užitku in tako naprej. In seveda se ta moralno-etični pretiv sesul in v bistvu so propadli ravno zaradi tega in seveda tudi na tej podlagi lahko razumemo potem vznik hrščanske religije kot take. Ne? In danes vidimo zelo podobne lahko paralele, ne? S tem današnjim časom, s to razslojenostjo družbenega premoženja in seveda zato, ko govorimo pač o dizajnu pa o produciranju, ne? Predmetnosti, ki je seveda današnja družba zlahka vdejanja, ne? Da se moramo potem tudi vprašati o tem smislu, da ne bom zdaj prehitro začel moralizirati, ampak seveda o tej vprašljivosti, ne? Kopičenja materialnega, ne? Ko to preseže eno raven, potem izgleda, da se ti družbeni odnosi tako porušijo, da pride do nekega cikličnega pojava sesutja neke civilizacije. Zdaj, to zgleda za našo zahodno civilizacijo, da se prav v tej zakonitosti to dogaja. Ampak seveda mi pa vemo hkrati tudi to, da je grško-rimsko cesarstvo oziroma pač imperij propadel
v 300-400 letih, ne? Tako da so malo mi še čas, moče kje je šla. Ampak, kot sem rekel, odnosi so tisti in ne vem, če seveda bomo ozavestili to problematiko tako daleč, da bi seveda dizajn lahko prispeval k urejanju teh odnosov in teh razmeri, da to je pač mogoče bolj utopična tole ideja, misel, tudi sam po sebi. No, skratka, ta tretja sintagma je pa še ta, ki bi rad tudi vnesel ta diskurs, da vsaka ideja ima v sebi toliko energije, da se realizira. Ne? To je seveda zelo tako enostavno izreč, ampak mi vemo, da se v zgodovinskem kontekstu zelo različno lahko ta sintagma udejanja. Ne? Mi vemo, da je recimo Leonardo imel fantastične ideje, da bi letel po zraku, da bi spadalo v skaku, ne? Ne vem, če se odkopil to skočil, ampak imel je te ideje, pa da bi imel helikopter, pa tako naprej. Ampak seveda ni imel materialnih in tehnoloških pogojev, ne? Ampak ideje pa so pisal in jih tudi takih se zresa, pa tako naprej napil, ampak seveda tisti materiali, ki so takrat odbina razpolago, so je pretežki, to je bilo, rekel, vse utopično v tistem času. Ampak vidimo pa to, da je on sanjal o nekih rešitvah že 500 let prej, ki so se zgodile. Ne? Ene so se prej zgodile na vsej. In v glavnem, tako rečemo, da vse tiste njegove zamisli danes v realnem svetu obstajajo. In ko govorim o tej tretji sintagmi, ko pravim, da vsaka ideja nosi v sebi tudi energijo, da se realizira, nikoli ni bilo boljših pogojev, da se to resniči in zgodi v današnjem času. Ne? To je temelj te današnje razvite, tehnološko razvite družbe in seveda tudi seveda tega rekel, orodja za reprodukcijo. Namreč, zdaj mogoče se premar podarka dal, ko mi prehajamo iz ene v drugo dimenzijo, je ključno vedno, da se pojavi orodje, ki omogoča reprodukcijo te dimenzije. Se pravi, včasih so, veste, da so knjige prepisovali. Ne? Ko je Gutenberg izumil tiskarski stroj, pogledajte, kakšna revolucija se je s tem zgodila. Pred 500 leti so začeli seveda tiskati knjige, se jih lahko razmnoževali v večji množici, se pravi, se je večja množica ljudi lahko razmnoževala in to je pogojevalo, da se po 200 let recimo zgodilo osnovno šolstvo ali pa 200-250 let kasneje. In zato ste vi danes tu, ker se lahko izobražujete. Včasih je bilo pa to samo, rekel, v nekih srpenih krogih, v samostalnih so bili posamezniki, ki so bili pismeni. In oni so imeli vso kontrolo nad vsem izobraženci in vse, kar se je zgodilo, se je znotraj tega zgodilo. Na jesenji mislim nič slabega več, kada več v tem procesu, recimo od propada rimskega cesarstva, pa v srednji vek, ko je pravzaprav ta hršanska filozofija se je odvrnila od materialnosti in ni jo zanimalo in se potem bila sva ta znanja pozabljena, ne, 1500 let. Ampak se bila pa neka druga znanja potem odkrivana. Ne, se pravi, na tej moralno-etični bazi je bilo treba marsikaj narediti in to lahko primerjate v tem cikličnem analogiji z letnimi časi. Kaj se lahko zimi dogaja? Semena so v zemlji, ampak se nič ne dogaja, nič ne vidimo. To je nevidno tlitnje, oziroma ne, fertilizacija, ampak ničesar na zunaj vidnega. Ne. To se pravi, to duhovno tlitje ne, je tudi pomenilo v tem času tega srednjega veka neko pomembno prvino, ki se potem kasneje izkaže pa kot izbruh v recimo, renesansi, spet svoje hotenje v materializacijo. Tako je spomladi. Ne. Vse ime hoče usnikniti zrast do ne, svoje tiste, rekel, začrpane poti in seveda, zdaj, jaz ne bi rad bil tak defetističen, ampak če gledamo po te analogiji cikličnosti, ne, so seveda določene družbe potem čist cikličen vred, da spolno in zato ono, vse to, rekel, se da danes lepo ugotoviti, seveda so pa kakšne prekinjene tudi nasilno in tako, da nimamo mogoče tako zelo jasne slike. Ampak ključna je ta reproduktivnost, se pravi, ko je Gutenberg izumil tiskarski stroj, se je ta enodimenzionalna raven omogočila in je pomenila en razvoj te naše družbe. Ko se je pojavil računalnik,
je mogoče dvorazsežna komunikacija. Vse se oprej na tiskarstvo, tudi je lahko, recimo, neke slikice risal, ampak to je bila enostranska informacija, ker zdaj, če je on načistil knjigo, se ti dobijo, ampak ti nismo mogli z avtorem komunicirati nazaj. Medtem ko pa dvorazsežna komunikacija prej to mogoča, ne? Vi nekomu pošljete fotko, pa on vam nazaj pošlje informacijo ali pa mu napišete se vsem. Mislim, gre za to, da je na slikovnem inkorporirano tudi tekstovno lahko. Skratka, dvorazsežna informacija ima zdaj svoj dom. In ta domovanje je računalnik. Računalnik, ki lahko slikovno komunicira. Ne? Zdaj smo pa seveda v razvojni fazi še, da pride ta tretja dimenzija v to reproduktivsko verigo. Se pravi, že imamo prve poskuse, ampak seveda, to so še dvorni poskusi, kot vidite, so tule vsi tile printi beli. Ne? Se pravi, imamo tudi že seveda barne printere, tule nekje celo ena mehna zadevica sprintana v barvah, ampak to je zdaj še vedno na ravni igračke. Ne? Ni še uporabno v tem smislu, da bi rekli, da je to že tak polnokrvni 3D printer, ki lahko printa recimo več različnih materialov skupaj. Ampak že obstaja, recimo v Italiji sem bil v eni razvojni, mislim, v eni firmi, kjer že imajo printer, ki printa s 5-6 kovinami. Se pravi, da lahko naredimo nek kompleksni izdelek iz več različnih kovinskih materialov, kar je fenomen. Ne? Se pravi, koliko da bi rekli, da bi zdaj to uro printali kompletno takšna, kot je, vse materijalov, ki bi bil potrebni. Seveda se pa s temi tehnologijami potem tudi dogaja to, da se preko racionalizira in ko bomo videli v tem sosednjem laboratoriju, ko bomo imamo noter, ko ste videli, da se lahko naredi mogoče neke izdelke, ki na primer bom dal kar tako. Lahko se naredi verižico, ki je že sestavljena. Se pravi, ne ravno ti si členko sestavljati, pa valiti, pa tako naprej, ko se je v klasičnem smislu to delal, ampak zvalimo celotno verižico v enem kosu ali pa recimo neko oblačilo, srajco zloženo, sprintamo v pač celovito zdi, kaj potem razgledamo. To je seveda v enem takem tehnološkem smislu danes izvedljivo, ampak v enkrat to še ni smislu, da to dela. Samo dokazujemo, da je pač tehnološko to možno narediti, smislu na to še ni. No, skratka, zdaj, okoli teh, rekel, reprodukcijskih predpogojev, da bi jih razumeli kot kot nujne za razvoj, za naslednji stadij razvoja družbe. Ne? Zdaj, kaj pa vse to in kako to vpliva na oblikovanje, je pa v bistvu zdaj, seveda, zato ste danes tu, da vas enem delu popeljemo v ta segment, ne? Se pravi, tega dizajnerskega načina razmišljanja. Jaz sem zdaj razložil te okvire, ne? Ki so vezane na, na te dimenzijske ravni in mi bomo pač zdaj v okviru teh delavnic preizkusili eno metodo, ki se je do zdaj vedno izkazala za zanesljivo dodatne rezultate. Jasno je, da v tem kratkem času, ko ga imamo na razpolago, se ne bomo mogli lotiti nekih kompleksnih nalog. To je verjetno iluzija, ampak če se reko, pa lotimo pač seveda koncipiranja, to pa ni omejitve. In seveda, danes sem si jaz zastavil ta svoj del na ta način, da bi vi v smislu te delavnice najprej popisali iz svojih vlastnih izkušenj, se pravi, jaz znam običajno 30 ali predmetov ali pa recimo nekih problemov, ki so vam blizu, ki so vam všeč in seveda sem pisal, tako bi rekel, z besedo ali pa z nekim krajšim opisom, kolikor je pač od teh rekel, predmetov, ki vas obdajajo, teh problematik, ki vas obdajajo, možno tudi vizualizirati, bi potem naredili tudi vizualizacijo. Ne? Z te, rekel, osnovne, rekel, ideje, ne? Ki je pravzaprav seveda v glavi formirana kot neka zamisel, ki je pa, da iščemo ustrezno, recimo, obliko. Ampak seveda, z besedami je včasih zelo lahko, ko mi rečemo eno besedo, pa ona pokriva zelo eno veliko območje. Mogoče zdaj, da tega ne razumete, ampak ono je čisto enostavno razložljivo. Če vam pokažem
monitor, ekran, pa piše gor, ne vem, par milijonov barvnih odtenkov, da jih lahko upodobi. Ampak mi nimamo 2 milijonov besed, da bi tiste vse barvne tone opisali. Se pravi, da naš besedni zaklad je silno reven. In že samo pri pojmu dizajn, ne, ki ga danes pač jaz kar tako preko uporabljam v tej izvorni obliki, pokriva silno množico nekih aktivnosti, dejavnosti, od načrta do, recimo, lahko že izdelka. Ne. Skratka, na ravni pojmov smo seveda zelo omejeni. Medtem, seveda je to povezano tudi s to enodimenzionalno ravnjo komuniciranja. Na dvodimenzionalni ravni pa imamo mi blazno paleto možnosti. Zato vi, recimo, en sončni zahod z vsemi tistimi odtenki na sliki vidite, ampak to nima smisla opisovati in ne morete opisati. Že slika ne opiše vse adekvatno, kot vidimo v naravi, kaj še ne bi to vse opisali. Seveda, zato eni naredijo knjige, pa znajo to opisovati, ampak seveda ta bralna kultura in kultura pisanja je pa dragocena na tem, da vzbuja vedno domišljijo. In to je še vedno in bo ostala kvaliteta branja. Tako da v bistvu me razumete, jaz s tem ne negiram katerokoli, ali pa ne favoriziram katerokoli dimenzij, ampak seveda vsaka ima svoje osnovce. Branje, seveda bomo rekli, stotim, ki berejo knjigo v enem konju, povzroči 100 različnih konjev v glavi. Ne. Vsak ima neko svojo predstavo, ki pa bazira na nekem izkustvenem svetu, ki je seveda vsazga, vsamednika drugačen. Ne. Ta izkustveni svet je pravzaprav tist, spet tista posoda, iz kjer vi črpate, iz kjer vidite levo, desno, gor, mislim, in dobite vse predstave. In to je isto, mi smo zdaj v fizičnem prostoru in ta fizični prostor nam, seveda, ta je neogledni, grd, ampak seveda tu ni nobene škoda, če nam kaj dol pade. Ne? Skratka, ta prostor komunicira na en način, smo pa lahko, recimo, ko ste pač zdaj prisotni na rektoratu, ki so pa stvari, recimo, lepo urejene, seveda je tudi tak lepo urejen prostor, reflektira in zahteva neko drugo kulturo obnašanja. Ne? Mislim, tako da to je zdaj neka štala, to je neka, recimo, recimo temo garažni, mi smo tako v nekem garažnem smislu garažni band, ne? Tam nam so pa seveda noči takšne fine, take, rekel, lahko, ne, resni ensambli, ne. No, skratka, ampak seveda v garažnih bandih je nastalo, mislim, v garažnih okvirih je nastalo še mrsikaj, se pravi, imamo manj, rekel, neke revizije, pa seveda problemov z to okolico, da nas ne moti toliko. Ne? Ker pri ustvarjanju je problem ravno ta šum, ki se pojavlja. Namreč ideja, ki imate v glavi, ki se porodi, je največji problem spraviti v to obliko na papir, je zapisati ali zarisati. Ne? In če v tistem hipu, ko se ona razpre, nimate nekega, ne? Rekel, neke možnosti zapisa ali pa da to zarišite, to se je že neštetokrat zgodilo, se potem drugič nikoli več na taki bit ne pojavi in potem se mogoče nekdo celo življenje matra, da tista ideja, ki se me enkrat pokazala, da bi jo zarisal tako, kot se me enkrat pokazala v tistem ideju. Se pravi, te ideje v glavi so tiste izvorne, ne? Mi jih pa potem prevajamo v besede, besede vemo, da smo rekli, so zelo skromne v tem opisovanju, ampak so pa lahko zelo jedernate. Recimo, slovenski jezik pa bistveno manj besednega okvira, kot pa ima neka nemščina pa angleščina. Ne? Veliko manj nijans, ampak to je star jezik. Ne? Jezik se razvijal pač ne, z potrebami časa in seveda mi nismo imeli nekih disketnikov, pa ne vem kaj, to smo mogli voziti. Ne? Tako da za jezik je povsem normalno, da se oplaja z publikami. In to kaže na njegovo živost. Ne? Za tiste, ki se preveč tako proti temu borijo, je to nesmisel. Ne? Živ pravi jezik je tisti, ki se bori v ravno teh okoljih s tujkami in jih inkorporira v svoje telo. Ne? Skratka, da pri tem jeziku, ne, pa pri tem pretvarjanju iz glave na papir, že obstajajo neke mitve in so problemi. Ne? Jasno, če se mi površčino prevarjamo, izpopolnimo, ne, mi lahko iz glave direktno zarišemo idejo. Ne? Lahko jo zapišemo, lahko jo zarišemo, ampak mislim, seveda zato se dizajnerji usposabljajo v risanju, da bi to
pač ne, čim bolj verosnovno zarisa, kar pač vidijo, slutijo, čutijo, tako naprej. Ampak seveda včasih se vsega ne da. In na verbalni ravni se pa da stvari dokaj opisno definirati. Ne? In potem se pa iščejo te, reko, vizualizacije, ne? Na te vodnevizualni ravni. Ko pa imamo enkrat vodnevizualno ravno definirano, je pa pač seveda to spet prevajalski proces do 3D. Ampak to je nekoliko, recimo, rekovaje lažje. Zato, ker že imamo neko predstavo, kako bi je to zgledalo. In ko mi, recimo, in to je bistvo zdaj tega dizajnerskega pač načina razmišljanja, ko bi imamo narejeno neko skico, eno podobe, pa potem naredimo hitro en prototip, ampak potem, ko vidimo prototip, še ne vemo, kaj to je. Ko primemo mi, ne, izdelek, ne, to imam mislim lep primer, lahko ponazorim to, ne. Tole je ena ta stenka, ki smo delali za Mapetrol, Mariborsko, ki je na sebi zdaj še obstajal. Ne. In oni so dali točno definirali gabarite, so rekli, mora biti liter polja, ne, mora biti na te euro paleto čim več teh plastenk. Gor ne bo tako, taka višina, da bomo imeli kamion poln, ker se ne splača zraka voziti. In mi smo naredili po vseh teh njihovih zahtevah tako obliko, kot bi optimalno ne, na euro paleti, se pravi, da smo jih tako zložili na 80 m 20, ne, in vse kartoni in tako naprej, da se je štimljeno, ampak ko smo mi to njim pa nesem, na sliki so rekli perfektno, so bili nadušeni, ne, ker na sliki zgleda, veste, to je skupaj na relijah, ne, vi sami veste, da vsakdo ima neke specifike, neke skrivnosti, ki ve, da ni čisto poln, ne, ampak na neki sliki se nam okolje fajn drži in je glasno playboya, ne, ampak točno v takih pozdih, vedno me slikate tako na strani, ne. In tako je tudi za tem, ne, vizualizacija je vedno iluzija, slika je vedno iluzija, to morate vedno videti, vsaka slika je iluzija, ni to resničnost, ne. In seveda, za iluzijo lahko nekoga pretentamo, tako kot še mogoče en intermezzo, ne. Če slika iluzija, kaj bomo potem na enodimenzualni ravni? Vidite, tam je pa beseda. Beseda nima nobene resnicoljnostne veljave. Mi vemo danes na sodišču, ne, se dva za nekaj kregata, pa možete imeti priči. Ne. Pa še to ne vemo, da se oni lahko ne. Se pravi, beseda nima samo po sebi nobene verodostojnosti. Ampak samo nekaj, ki zareka, da je to res, ali ni res, kakorkoli. Medtem ko pa predmet, to pa so zdaj pri tej tretji dimenziji, ko smo mi iz te iluzije, ki je bila njim všeč, naredili predmet in jo prinesel, to zgleda tako kot stara mama. Gledajte, imam deda, gledajte, oni se zdaj taki bolj bročisti, ne? So rekli, gledajte, nekaj deda, ne? To je tako stara mama. Ne? Ok, jaz sem se moral strinjati, ker je to spet neki verbalni opis tega, kar so oni videli, in je tak malo okorna, nerodna, pa debela. Ne? Ampak, ok, tako zahtevo so postavili, mi smo naš drug dan prinesli seveda s to tehnologijo, seveda smo plastenko nategnili, mislim, cel ten model, pa sprinter, mislim, to prinesli, njih je sicer skoraj kam zadeva, kak je to mogoče, kar nekrat prinesti že realni model, ne, ampak to tehnologija mogoča in to je to. Pa še nekaj smo odpravili, ne, pri prvi smo naredili steno tako debelo, kot bi v resnici ne bila, ampak jih je zanimalo, kak je. Naredno, so prste tika not in seveda so to hitro zlomili. Ne? To smo jih naredili malo debelejšo, kar je nerealno, ampak to jih pač pripričalo. Ne? Ta pa je bila v redu in pa smo lahko naredili na te podlagi so serijo teh veljnih, majhnih. To so pač potem rezultati. Ne? Do take, ne? Vse v istem slogu. Ne? Skratka, ta vizualna podoba, ta slika kot iluzija, pretenta, ne? In to je treba vedeti. Ne? To tisti, ki se ukvarjate s fotografijo, zelo dobro veste, da je tudi vse v naravi fotogenično. Nekaj, kar tako na videz zgleda, lahko smetišče, pa nek dober fotografski, rekel, mojster, ne? Vidi lahko tistem, pa ugasne, ne? Iz tega, ne? Iz teh, rekel, posnetkov, ki so iluzije, lahko naredi seveda nekaj fantastičnega. Ne? Skratka, tu je preko odnos do realnosti popolnoma oddaljen, to je iluzija, 3D pa je realnost. Ko to mi primemo, točno vemo, kaj to je. In ta, ne samo primemo, tudi vidimo, ne? Tu gre za več dejavnikov. Ne?
mi z očmi vidimo sicer 90% informacij, ampak jih dopolnjujemo v tem še s tem haptičnim, pa z tem gibanjem. Skratka, ko enkrat mi predmet vidimo in se ga tudi dotaknemo, pa se naša, reko, tista odnos do realnosti vzpostavi. In to je tista najbolj, reko, realna resničnost. Ne? Na vseh ostalih ravneh pa vemo, da ni, in to imamo danes ravno ta problem, da dopedemo, če so pisali, če ne moramo verjeti, ker lahko piše karkoli. Eni piše tak, drugi tak, ker besede se prenese, ne? Slike danes vemo, da se dajo potvoriti. In tudi ni več te vredostojnosti, ne? Jaz sem lahko zdaj na fotki skupaj s Kennedyjem, ki ga nikoli nisem na resnici srečal, ampak lahko naredim tako potvorbo. To se sicer že poskuša Stalin, recimo, znana zgodba, da je recimo, imel svoje sodelavce, kjer je vsako leto nekdo manjkal. In takrat so že delali tiste fotoretuše, tisti, ki znate, recimo, Photoshop uporabljati, veste, da je to krema noga, ampak danes bistveno manjša, kot pa pred 100 leti, recimo 50-imi in 70-imi. Skratka, da je ta želja že takrat obstajala za tem in da seveda potrjuje, da je pač 2D naravne iluzije, medtem kot 3D je pa ta haptična stvarnost. Ampak jaz se bojim na bližnji bodočnosti, ker gremo v tej smeri, da se razvijajo tudi skeneri, tiskalniki in seveda še tehnologija, se pravi teh projekcij, hologrami pa vemo, da lahko podobijo neko skladnost spet na 30-letni ravni, tako da bomo zdaj v kratkem že verjetno kakšne nastope koncertov Michael Jacksona pa takih, ki ne živijo več, ampak to že delajo na tem, ker to bo veliki biznis, ker bomo spet tiste zamojene koncerte si lahko šli pogledati. Ne? S tem pa, da je seveda zorni kot tista koncerta, rekel, tako kot film, zapečaten, ne? Se pravi, mi moramo imeti nekega, mi lahko imamo nek drug zorni kot, ker bo to, rekel, tridosežna iluzija, ampak dogodek bo se speljal pa po nekem redu, med tem, ko Michael Jackson bi lahko naslednji dne po pet, pa bi rekel, ne vem, karkoli, ne, mislim, je tista, rekel, funkcija presenečenja možna, ne, med tem, ko pa pri takih, rekel, skonstruiranih zadevah je pa skonstruirano. Ne? Se lahko, da se tudi to zgodi, da nekdo načrtuje nekaj presenečenja, zato da bo bolj resnično zgledalo, ampak to je pač, ne, tako kot pri filmu. Film je zaključena, rekel, ne, celota, sličic, ki se sledijo v času in delujejo kot 30-letna forma, ampak ni. Ne? Mi imamo, kjerkoli zbrani sedimo, isti pogled na ta razmerja prostorska. Medtem, ko pa se zdaj na tem že dela, 30-letna televizija in potem bo seveda tudi filmi, bomo pa seveda v eni isti dvorani lahko videli različne zorne kote na isto dogajanje. To pa je že spet neka nova kvaliteta in v tej smislu se zdaj seveda ta razvoj odvija. To je, znate, mogoče bolj kvrst, že, ampak to je sigurno trend in to bo nekako pač naslednji stadion. Ne? Skratka, to sem jaz mislil zdaj za vod. Zdaj pa bi vas prosil tak, ne? Jaz vam dal eno 10 minut časa, da bi skušal zapisati, skoliko sem prvi začel omenjati, svoje najljubše, jaz bi rekel, predmete. Lahko tudi greste, kot smo rekli, da dizajn tudi so borci, lahko tudi greste preko te meje, ne, predmetnosti, da tako rečem, ne, da si zamišljate pač neke problematike, ki so vam drage, ne, ampak kaj bi rad na tem seminarju oziroma na tej delavnici preveril, da bi dodal pa k temu, mogoče ne v tem razmerju 50-50, ampak razmerju mogoče recimo 20%, da bi poiskali, pa kritične, negativne, oziroma tiste problematike ali pa predmete ali pa okolje iz vašega okolja, ki vas motijo, z kateri niste zadovoljni in ki so absolutno nespremljivi na tak način, kot zdaj ostajajo. In zdaj seveda, na to bi seveda rabil več časa. Ampak imamo pač tako neko delavnico, ki je omejena s časom, pa vem, da se ene mize ne da pojesti
enem ne, za mato vse, ampak bomo pač poskusil z eno krajšo, se pravi, z eno neko tako brainstorming, metanjem pozitivnih pa teh negativnih reko, predmetnosti ali pa dogodkov, lahko dogodkovno tudi nekaj definirano, pa da to zapišete te ideje in potem bi na podlagi teh idej, na meni so rekli tako, da bo najprej 60 prijavilo, potem da je 40, zdaj nas je pa tu 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Ne? In smo najprej mislili, da bomo naredili skupine. Mi smo namreč imeli pred leti tu notri že eno delavnico za stvarne koles. Ne? Zdaj, kolega, ki pride za mano iz skupine, ki nas bo pravo motivirati, oziroma bo delo še na tem dalje, da boste še mogoče poglobili ta postopek definirane ideje. Jaz pa, da bi zdaj prišli do nekih izhodišč, ne? Bi naredili ta kratki premor, s tem, da bi vi v tem premoru zapisali pač čim več, ne? Zdaj, če rečem 30, je to mogoče nekomu veliko, nekomu pa malo, ne? Ampak običajno, ko se boste s tem soočili, boste videli, da vas ne obdaja taka množica predmetov in da to pravzaprav mogoče čist dovolj, ne? 20 pozitivnih pa nekih 5 do 10 negativnih. Če to zmorete, ampak ni ta številka, ni umrejoča. Ne? Gre samo za to, da nekaj tako razmerje več pozitivnega kot negativnega. In bi s tem sem mislil, da bomo naredili grupe, da bi naredili par skupin, ki bi potem razvijale pač to idejo do te, prototipne izvedljivosti. Zdaj, ker pa vas je v bistvu pol manj, kot smo pričakovali, ne? Tako, kot sem jaz pričakoval, mislim, da Če želite, lahko vsak svojo idejo razvija. Ne? Se pravi, postopek je pa tak. Vi boste zdaj zapisali teh, recimo, ne, 20 plus 10 ali pa 25 plus 5, takokoli, se pravi, predmetov ali pa problematik. In potem bomo v naslednje, potem bomo naredili pa en mehni premor, pa bomo šli tu še pogledati ne, tele naše, reko, tehnologije pač izdelave, tako da boste malo prekinili in potem boste pa naredili potem izbor iz te množice pa svoje favorite. Boste izbrali tri ali pa enega, ne? Mislim, tiste, s katerim mislite, da se bi ukvarjali in bi na njemu poskušali potem izpeljati to, rekel, metodologijo vizualizacije, se pravi, ideja bo itak zapisana, ne? Področje problematike bo za prvo silo definirano, ne, se pravi, potem se bomo pa lotili vizualizacije, kako bi ta predmet, se pravi, to idejo o predmetu. Da vam dam še eno, podporno dato idejo, ta santološka religija, ne, sicer jaz nisem religiozno opredeljen v enem smislu, ampak spremljam pa vse te religije, ki imajo svojo funkcijo in tudi, rekel, so utemeljene človekovem razvoju, to sploh ni dvoma, ampak zdaj se ta pojavila, ki pa bazira na znanstvenih odkritjih. In ta santologija je v mnogih ženah to zelo, rekel, nezaželjena, ker je nevarna, ker pravzaprav eksploatira ta človeški potencial v večji procentov, kot ga pa mi običajno eksploatiramo. Recimo, mi imamo vsi nekratske kapacitete uporabljene od 3 do 5%, ne? Oni jih pa navijajo do 16-20% in to je recimo ne, za enega tako zelo namernega, pa lahko zelo velik in preveč. Ampak kar je bistvo, da imajo oni eno metodologijo, ko rečejo temu očiščenja, da pridejo do točke clear, se pravi, da se očistijo vseh negativnosti, se pravi vse, kar se spomnijo, dialogu, vse svoje, iz svoje preteklosti morajo izpovedati, izpraviti na dan in potem bi tistem razpravljajo in to očistijo in tak, rekel, čistijo tisto konfliktnost, ki se nekje v telesu oziroma pač v zavesti ohranila, ampak seveda se potem, če konfliktnost obstaja, se ta konfliktnost potem tudi manifestira na fizični ravni nekje. Nekim, eden šepa, eden se skozi nekaj praska, mislim, skratka, to so zdaj tak banalne prispodobe, ampak zanimiva ne, njihova oblika tega razreševanja je tudi,
da oni rečejo, definirajo svoj problem, mislim, recimo, kaj sem dovolj, lica me boli, zdaj pa probite to upodobiti, kak je ta bolečina, ne? In potem to gnetejo, ne? Gnetejo in s tem gnetenjem poskušajo na isti način, kot sem jaz zdaj pač opisal, da imate vi ideja v glavi, pa kako jo prinesti na papir, ne? To je iskanje tiste podobe, ne? In zdaj je seveda bolečina, ta je gnev, lahko je sovraštvo, vse se da na nek način upodobiti. Ampak vsak nas seveda ti svoj predstavni svet in zdaj seveda bomo mi na tej ravni, kot ne, nam ta pač, delavnica obljubljuje, poskušali, tudi jaz seveda, vas ne bom silo, ne, ker jaz seveda delam študenti bolj fokusirano, da delamo na predmeti, ker smo pač inženirsko oblikovanje izdelkov, ampak tu bi pa prav izkoristil to priložnost in nam dal tudi seveda s tem možnost, da poskusimo iti čez rob in tudi upeljati kakšne, rekel, kategorije, ki pa niso čisto strogo vezane na predmetnost, ne? Ni nujno. Ne? Ampak, se pravi, to boste vi zdaj sami iz tega svojega labora, stiska, dobili eno sliko, to je v bistvu tudi taka autorefleksija, vi tudi zato boste opisali to, kar vas oddaja, vsak bom imel nek drug spisek, ne? In potem iz tistega spiska boste pač se morali odločiti za nekega favorita, kaj boste razreševali. Ne? Zdaj, ker sem dal pozitivne in negativne možnosti, ne? Pač možno, da bo nekdo poskušal razreševati neki problem, ki je pač negativen in ga spraviti v neko, ne, obliko, ki je pa zdaj še ne vemo, kakšna bo. Ne? Tako da zdaj bi vam dal 10 minut časa, pa poskušati to opisati, to svoje predmetno okolje in seveda, kot sem rekel, tudi dogodkovno, tudi lahko vnesete, se pravi, kakšne problematike, ki niso zgolj vezane na predmetnost. Ne? Zdaj, kaj bi to bilo, boste vi sami, jaz vas ne bi rad preveč opredelil, ampak poskusite zdaj to nekako zapisati, pa bomo potem videli, z vsakim bom pač šel skozi, pa bomo prekomentirali, mislim, potencijal izvedljivosti, ne? Ker moramo pa seveda biti toliko pragmatični, da bomo zdaj v tem času teh dveh ur prišli do enega izbora, ne? To je naš cilj. Vmes si bomo še, kot sem rekel, pogledali te delavnice. Zdaj, pa 10 minut, če se strinjate, vam dam za to, da si zapišete en tak spisek svojih preferenc, delo preferenčnih predmetov, oziroma dogodkov, pa nekaj negativne, če jih imate. Ne? Ni pa nujno, da smo prosili, da se spravite spet v razmišljanje v negativo, ampak če pa kdo ima to zapisko, izrazi pa nekaj podati. Ne? Vedno? Da boste videli pač to tehnologijo izdelave, vse ni nobena
taka prekočarovnija, ampak večina verjetno tega ne pozna. Da se sreča z neko bližno bodočnostjo, ki se pač v tem laboratorijskem smislu že dogaja, se pravi izdelava 3D predmetov na hitri način, se pravi temu rečemo, ko greš na rapid prototyping, ampak seveda lahko rečem, in to danes je v Mariboru ta konferenca, ki ravno o tem razlaga, danes lahko tudi že organska tkiva printajo. Ne? Mislim, da se da narediti že recimo, srčna sklopka, mišično vlakno in v bližnji bodočnosti bo mogoče jesti šnicle iz reko, bio naravnega materijala, zgojenega, tako da ne bo treba živali podbijati. To je en recimo, projekt, ki po mojem je zelo, rekel se tega pomaga stališča, upravičljiv. Vem pa, da imamo vsi zaradi teh danosti, kako smo urejeni v ta svet, averzije še, ampak bo to, jaz se pripričam, brezhibno, ne? Ker bo recimo tako, na primerjavi, da je jajce v bistvu narodna celica in iz jajca seveda po naravni poti izraste piščanec. Ampak mi lahko iz jajca tudi razvijamo zrezke, kurje zrezke, ne? To bo. In, mislim, seveda ta bodoča družba se bo mogla še na to pripraviti, ampak pomeni pač to, da ta tehnologija to že danes mogoča. Ne? To že dela. In seveda v danem razvoju bo to samo še nekaj, se še bolj razvilo in zdaj bo se videl pač te res skromne začetke, tako da bo za 5 minut v sosednji prostor, dokler pač ne, si tisto ne pogledamo, pa ga predstavim, potem bomo pa nadaljevali za tem koncipiranjem. Vedno? Ker lahko to pustite, sve to ne bo navedeno.